Rok Tičar, že včeraj sva se pogovarjala pred tekmo, natanko se je vedelo, kaj bo, da bo veliko nervoze, da bo dobesedno vsak plošček pomemben in na koncu se je tudi izkazalo tako. Znova in še enkrat malenkosti. Ja, tekmo smo začeli zelo dobro, nekako narekovali ritem, dobro drsali, streljali veliko na vratarja nasprotnega in tudi, bom rekel, dvakrat bili v vodstvu, potem pa, bom rekel, ene dva, bom rekel, sreča zadetka nasprotnikov, pak se jim je nekako zelo dobro odbil na palico, kar si želim tudi, da bi se enkrat nam sreča tako nasmehnila in rezultat je bil izenačen, na koncu pa, bom rekel, nesrečen zadetek v podaljšku in zopet smo ostali malce prekratki. Verjamem, da po tem, kar se je dogajalo v teh treh tekmah, pa tudi danes, najverjetneje človek ne more biti zadovoljen in vesel, tudi če doseže dva gola. Ampak še enkrat, kljub vsemu, napredek je viden v primerjavi s prejšnjimi prvenstvi. Ja, jaz mislim, da ne igramo slabo, daleč od tega, da igramo dobro, da igramo kot celota, kot reprezentanca, zelo dobro si pomagamo in jaz mislim, da je bilo tudi napak občutno manj danes, da smo pomagali našim branilcem in vratarju, ampak tako, kot sem že rekel, nesrečna odbitka in Danci so bili v igri in na koncu smo bili mečkem prekratki spet in žalostno. Za te malenkosti, ponavadi pravimo, da je znanje pomembno, ampak očitno je tudi sreča tista spremljevalka, ki vam je tokrat kar trikrat obrnila hrbet. Ja, sreča nam je zdaj se mečkano obrnila hrbet, to je res. Je pa tudi res, da ne igramo slabo, res, da smo nevarni pred vratarjem, da je potrebno iti mogoče še mečkam več pred vratarja in tam biti nevaren okoli gola. Drugače pa jaz verjamem, da bo tudi nam uspelo kakšno točko več dobiti za nadaljevanju. Nekako smo razmišljali, vi ste že rekli nadaljevanje, da so te prve tri tekme nekako, da smo že blizu teh reprezentanc. Sedaj pa prihajajo Švica, ki je tu nekaj posebnega in pa trije veliki. Ja, prihajajo zelo, zelo dobre reprezentance, to moramo vedeti. To so res ene odlične reprezentance, ki igrajo skupaj kot reprezentanca zelo dobro in bo treba odigrati enih dobrih 60 minut jutri proti Švici, iti veliko pred vratarja, streljati na vratarja in pomagati si zelo med sabo, ker jaz mislim, da je to ključ do uspeha. Ohraniti pa bo potrebno tudi obraz. Ste fantje kaj rekli v garderobi, čeprav ni primeren čas najbrž, da enostavno ste del elite in da je tudi to slovo, pa konec koncev so še štiri tekme, potrebno dočekati dostojno. Tako, kle, ni šans, da bi rekel še kaj o slovesu slučajno, ker mi smo 100% in bomo do zadnje tekme ali do šanse, ki jo bomo imeli, da ostanemo tu med najboljšim reprezentancem. Bo pa težko zdaj v nadaljevanju in potrebno bo narediti še en korak naprej, ker nas pa čakajo tudi boljše reprezentance. Hvala. Hvala.